No, takole so se končno dela začela. To je pa super. Lukne so že. Evo, delovna vrv je že napeta. Tako da se dogaja. Odlično. Razgled bo pa lep. Bo kar zanimiv tole. No, če sem cajt, bojo tole tablo z drugo zamenjali. Z opozorilom, pa z navodili. Pa tako naprej. No, da vidimo zdaj tale hrib za hišo. Evo, to je super. Evo. Evo, mornarska lojtrca. Aha, super. Malo pa še leti dol, ha?